Zadnji na cilj je samo zaradi tega. Odlično. Kaj pa pomeni elektroturinska? Če se nekaj zdruga pa... Čim te šokirajo? S položenco ali z elektriko? S položenco, kaj pa tukaj novira zelo naščilo za takle? Ali bo elektrika? Če bo šipki, to boš nekaj. Okej, se mi bo v cilju, če bo. Za besedo. Okej, kaj pa pomeni hladen tuš? Voda. Pripravljeni na ta hladen tuš? Seveda. Absolutno. Pa smo že vroče prišli. Okej, odlično. Jaz vam želim, da uživate, pa hvala, ko ste.